Pri našem delu, torej to je področje teoretične in matematične fizike, tukaj gre za sicer še vedno timsko delo, večina raziskav se dela v timih, ampak to so manjši timi. Ne? To so tipični timi profesor, doktorant, profesor postdoc, profesor, pa dva kolega profesorja, pa nekaj postdocov in tako naprej. To so, torej, govorim zdaj o teh vertikalnih povezavah, ampak horizontalno samo to timi, ki vsebujejo recimo dve, tri skupine, ne? Maksimalno štiri včasih, torej udeležence dveh, treh raziskovalnih skupin po svetu in ti timi vsebujejo tipično od dva do pet, šest ljudi. Ne? Niso pa redke raziskave, kjer je en sam raziskovalc, ne? Tudi sam imam kar nekaj člankov, kjer sem edini avtor, se pravi, veliko gre tudi za te individualne ideje, ki te včasih priblisnejo, ne? Pa poskušaš potem to idejo izpiliti, ne, pa jo povezati z aktualnimi raziskavami in objaviti. Ne. To gre za eno področje, ki je dost blizu recimo tudi matematiki, ne, kjer se veliko tudi individualno dela. Ne. Po drugi strani pa se počasi na časih navizuje tudi na eksperimentalno fiziko, torej poskušamo tudi ključne pojave, ki jih lahko danes v teh laboratorijih skladnimi atomi realizirajo, ne, tudi še take pojave poskušamo razumeti in razložiti, ne, in tam bi pa potem včasih tudi zaključna sodelovanja z eksperimentalnimi skupinami, kjer je pa pol več avtorjev, ne, ampak še vedno nikoli več kot 10-20 recimo maksimalno. Ne. Da to so manjše skupine ali individualne raziskave. Ja, to je zdaj vprašanje. Mislim, s kratko besedo bi lahko rekel ne. Ne. Znanost, kot jo jaz razumem, ne, seveda je neka dejavnost, ki po mojem ne bi smela biti povezana s trgom. Ne. Seveda znanost producira rezultate, ki so tudi tržno zanimivi, ne, in danes se veliko govori o tej uporabnosti znanosti in o tržni naravnanosti znanosti in tako naprej. In se pozablja na pravzaprav bistvo in poslanstvo znanosti, ne, ki je pravzaprav pridobivanje znanja in to popolnoma svobodno pridobivanje znanja, brez oziranja na to, kaj bo čez pet let, ne, zakaj bo ta ideja takoj. Nekje morala biti uporabljena. Torej, tukaj bi predvsem povdaril to, no, kak družba nekako pozabila na to osnovno poslanstvo znanosti. Znanost, torej, glavna odkritja, ne, v zadnjih stotih letih so glavno nastala na ključu. Odkritja, ki so res na dolgi rok pomenila tehnološki pregoj, ki so res pomenila občutni napredek kvalitete življenja. Če samo za primer dam Einsteinova teorija relativnosti, ne, je danes skoraj kot osnova preciznega pozicioniranja na Zemlji, ne, sistema GPS. Ne. Potem, ko seveda, če si predstavljal Einsteina, seveda malega verjetno zanimala ali razmišljal o tem, o kakšni tehnološki uporabnosti bi lahko njegova teorija prispevala. Ne. Tako da, seveda nismo si Einsteini, ne, to je jasno. Ne. Treba je seveda tukaj se zavedati, da danes se morda čisto preveč ljudi ukvarja znanostjo. Ne. Je zato težko vsem tem ljudem dati pa polno svobodo, da bi počeli, kar hočejo. Tako da družba se je mogoče s tem malo, rekel, skopala jamo, ne, in zdaj pač mora nekak te ljudi nekako usmerjati, ne, in usmerjati jih k uporabnosti. Ne. Seveda se, to je morda smiselno za kar dobršen del znanosti, ne, ampak ni pa vsa znanost enaka. Bazična znanost bi morala biti svobodna.